Ime Kroznovilca se je izmislil moj takrat 2,5-letni sin, ko je nekega dne prišel iz vrtca in potem pa cel večer prepeval Groznovilca, Groznovilca. Ko sem ga vprašala, če je to pravljica, ki so jo brali v vrtcu, je zatrdil, da gotovo ne. In potem, ko je to potrdil še Google, je Groznovilca pravzaprav postala moja. Martin je za avtorske pravice dobil veliko škatlo Lego kock. Groznovilca v Hudi hosti je bila napisana neke divje zime v Kostelu. Groznovilca in divja zima pa je nastala nekega vročega poletja tudi v Kostelu ob Kolpi, ko smo pač preživljali počitnice spet pri babici. Mogoče je bilo nekoliko težje pisati o snegu in o mrazu sredi poletja, ko nam je bilo vsem blazno vroče. Ko je Caroline ilustrirala to knjigo, Caroline prihaja iz Anglije, sva si izmenjali glede divje zime kar nekaj mailov, kajti njen sneg je bil vedno zelo, zelo nizek, mogoče centimeter ali dva, kaj več od tega v Londonu namreč ne sneži. In nekako sem ji skušala dopovedati, da naše zime so vendarle malce bolj divje, da znamo dobiti tudi meter in več snega, in potem smo pri vsaki ilustraciji dodajali in še malo dodali in še malo dodali tega snega.